Zakaj je trajno res sijajno? Preprosto zato, ker smo na poti do boljšega sveta dokazali, da za manj plastike ne potrebuješ znanstvene fantastike. Se prepričali, da vsem prija okolju prijazna energija. Da za žensko moč naših zaposlenih ovirni prav nobenih. Zagotovili, da lokalno postane še bolj realno. Poskrbeli, da se v športu ne samo tekmuje, temveč tudi povezuje. Zato je trajno res sijajno. Hvala, ker z mislijo na prihodnost skupaj z nami ustvarjate boljši svet.